74 pohod na Polko v času 9. do 17. februarja izvajamo specialne posadke FN MAK, na katerem so prisotni pripadniki 1., 2. in pa 3. pohodne čete 74. pohodnega polka. V času 9. do 10. februarja smo v varšnici generalna majstra izvedli teoretično usposabljanje z pridobitev pač splošnih znanj, ki bomo potem kasneje tudi uporabili na samem terenu. Prav tako smo izvedli test rotovanja z orožjem in pa v tem tednu potem delujemo na terenu z namenom usposobiti posadke v delovanje tako v ofenzivnem kot v defenzivnem. V petek 17. februarja zaključimo z tem usposabljanjem na strelskem središču, na pohodnem središču A na Baču, kjer bomo izvedli z pripadniki osebni strelski test iz podpora na podložitva FN MAK. Ja. Sorry. Stajte mi nogi, mi boge!